Erlen majarico damo kalija v permanganat. Previdno zapremo. Z injekcijo dodamo vodikov peroksid. Reakcija je zelo burna. Nastaja plin kisik, ki ga lovimo v milne mehurčke. Ko se jim približamo sleča v žigalico, ta zagori. Raztopino citronske kisline vlijemo v Erlen majerico. V pokrovček damo sodo bikarbono in previdno zapremo. Pri reakciji kisline in sode nastaja plin ogljikov dioksid. Nalovimo ga v milne mehurčke. Ko se jim približamo z gorečo žigalico, ta ugasne. Ogljikov dioksid pa ni vedno uporaben za gašenje. Nalovimo ga tudi v čašo, iz katere nam ne pobegne, saj je težji od ostalih plinov v zraku. Prižgemo magnezijev trak in ga damo v čašo z ogljikovim dioksidom. Plamen ne ugasne. Magnezij namreč tako močno oksidant, da ogljikovemu dioksidu odzame kisik in gori naprej. Nastaneta magnezijev oksid in ogljik. V Erlen majarico vlijemo raztopino citronske kisline, dodamo magnezijeve opilke in previdno zapremo. Malo pretresemo, pri reakciji nastaja plin vodik, nalovimo ga v milne mehurčke. Ko se jim približamo z gorečo žigalico, vodik s pokom zgori v vodo. Malo več je bilo.